Občinstvo, da ste zdržali skupaj z nami in z nama. Zdaj pa je čas za party! Žurali ga bomo, kaj da je 10 jutri! Ne bomo žurali, ura je pol enajstih, pol šestih je pir na urniku, tako da nekaj treba pokusti. To bomo že porabili, lejte, za eno uro greste lahko na kosil. Če si vzamete dve juhi, ura pa pol. Ura pa pol, recimo eno uro se lahko furate z liftom gor pa dol, dokler nas kdo ne opazi. Tako da mislim, ene dobre 4 urce morate še zapraviti. In kaj, imamo ene zadeve, mama, ne smo da za vas pripravljene. Recimo takoj po tem predavanju imava mi dva v najnih sobah. Samo za punce. Ena predavanja in sicer seminar o cloud computingu, prednosti slačenja pred oblačenjem. Ob treh tukaj se spet dobimo nadaljevanje filmske uspešnice 12 let suže. Z naslovom Klipi, 19 let sužen, o žalostni usodi Wordovega pomočnika. In pa seveda še zmej imate od zun simulator vožnje NerfTech. Trenutno imajo naloženo simulacijo primorske avtoceste, tako da lahko greste 4 ure stati na obstavni pas. Skratka, ful je ena izbire, kakorkoli se boste odločili, ne pozabite na za nas Slovence zelo nenavaden slogan. Do more. Da pa bomo vsem končali, kakor to kot v slovenskem feelingu. Nama dovolite, da za trenutek obnašava, tako kot vaši sodelavci, takrat, ko šef išče krivca in vam obrneva hrbet. Pa da, no. Ni bilo tako grozen. Ne, pa čist prijetni so. Mislim, niso taki čudaki, kakor so naj vskos opozarjali, veš. Ne vem, no, a ste videli one modele vse ene vrsti, ne vem, če bojo njih spustili na Magnifica. Mislim, dobro, to je res. Par jih zgleda res, kada so print screeni iz Minecrafta. A pa rej, nazaj sva v Minecraftu. Ne vem, a zdaj kar če zaliv šla, ali pa? Ja, ne vem, tam je hrvaški Minecraft. Ja, pa kaj? Ja, pač dolgce je te, samo rdeče pa bele kockice imajo. Ja, kva, to je to, ne?